Komentar dneva o avtomobilih in izpušnih plinih, Luka Juri, dr. Kam pa greva? Sej sicer, če bi zrihtali dva stola, bi oba dva lahko tu sedela, ne? Teza. Avtomobili, ki v ozračje izpustijo manj ogljikovega dioksida, so ekološko bolj sprejemljivi, saj v manjši meri prispevajo k povečanju izpustov toplogrednih plinov. Antiteza. Ker kupci teh izpustov še ne čutijo kot nujo in ker so druge lastnosti avtomobila običajno bolj cenjene, kot na primer cena, luksus, moč in tako dalje, bo težko ljudi prepričati, naj se pri nakupih osredotočijo na ekološkost vozila. Sinteza. Ekološkost prevedimo v nižjo nakupno ceno skozi subvencije, potratnost pa v višjo nakupno ceno skozi povišan davek. To je na kratko povzetek zamisli, ki želi slovenskemu voznemu parku povečati delež vozil z nižjimi emisijami. Povejmo neposredno, danes si car, če imaš čim večji potraten avtomobil. Jutri boš, upajmo, car, če boš imel čim bolj ekološko, energetsko učinkovito vozilo. Spreminjanje teh vrednot je delno že čutiti, sicer verjetno ne bi opazili povečanega povpraševanja za hibridna vozila ter poudarjanje ekološkosti vozil v oglasih, tudi država pa lahko naredi svoje, na primer prav preko mehanizma subvencij in obdavčitev. Ob nakupu novega vozila, ki spusti manj kot 115 gramov ogljikovega dioksida na kilometer, bi tako država dala 1000 evrov subvencije, če pa bo to vozilo izpustilo manj kot 105 gramov ogljikovega dioksida na prevožen kilometer, pa celo 2000 evrov. Kje pa bi pridobili vire? S povišanjem davka na motorna vozila za vse tiste avtomobile, ki v ozračje izpustijo več kot 160 gramov ogljikovega dioksida na prevožen kilometer. Gre večinoma za luksuzna, velika vozila, terence in podobne potratne cestne pojave. Začnimo končno nagrajevati tiste, ki jim je do okolja mar, in destimulirati tiste, ki jih okolje ne briga. Ob tem, da stimuliramo seveda javni prevoz, hojo in gibanje. Do takrat pa naj ne bo več car tisti, ki se po mestu baha z BMW 7, Audi Q7 ali Porsche Cayenne, ampak tisti, ki se zadovolji z Renault Twingo, Seat Ibizo ali Volkswagen Polo.